Zanimivo je, da smo pred, ne vem, 1-6 leti skoraj da, pripravili fotografsko razstavo otrok s posebnimi potrebami kot prvo, kar se je meni zdelo zelo zanimivo. In ker je bil tako izjemen odziv, smo nekako to razstavo, je sama razstava potovala po celi Sloveniji. In potem je nekako bilo, ja, kdo je zdaj organizator in kdo je pripravil samo razstavo, sem rekla, ok, bom vseeno nekako ustanovila zavod. In potem se je pokazalo, da v bistvu imamo na slovenskem področju društva in zavode, ki se ukvarjajo zelo specifično. Recimo otroci, ki imajo Downov sindrom, otroci, ki imajo cerebralno paralizo in podobno. Meni se je zdelo pomembno, da se vključijo ali pa da ponujamo pomoč družinam, ne glede na to, kakšna je diagnoza samega otroka. To je ena stvar in tudi, da ima ženska, ki rodi takšnega otroka, torej mati, res kot eno prvo pomoč. Že takoj ali v porodnišnici, zato smo pripravili eno zloženko ali pa pač kasneje. Zanimivo je mogoče tudi to, da smo precej tranzitni, torej ženske, ki v času nosečnosti izvedo, da je karkoli s plodom narobe, se prav tako recimo za kratek čas obrnejo na nas. Uh-huh. Torej v tem zavodu vas je več strokovnjakov, ki pomagate na različne načine. Ja, zanimivo je pač, ker sem jaz fizioterapevtka in se s podobnimi otroki že delala, torej preden se je Sofija rodila. In pol sem pač te kolegice, torej in pediatrinje, in psihologinje, defektologinje, farmacevtka na vse zadnje, ne, zbobnala na en kup, skratka, vse te neke strokovnjakinje, ki jih srečuješ, kadar imaš takšnega otroka. Moramo pač vedeti, da če je otrok popolnoma sicer zdrav, je temperatura, en prehlad v zelo kratkem času mimo pri takem otroku, pa se ti zdi sploh v prvih letih, da je otrok konstantno bolan, kar ne samo, da se ti zdi, ampak je in se ti zdi fajn, da lahko recimo v miru, ne v ambulanti, imaš možnost za eno drugo vprašanje, mnenje, da lahko recimo občaju v miru vprašaš tisto, kar te mogoče teži ali pa zanima. Kateri so pa zdaj tisti bolj odmevni projekti, večji projekti tega zavoda? Naprimer, tudi portal je eden izmed tega, ne? Ja, jaz sem takrat začela pisati sam blog, v smislu biti iskrena v nekem drugačnem starševstvu, ker takrat, ko rodiš takšnega otroka, ki ga nihče ne pričakuje, se ti zdi, kot da si marsevec, ki si priletel na zemljo, nikamor ne spadaš, ljudem je sila neprijetno, ker ne vedo, kaj reči, kaj vprašati. Veliko krat so raje pogledali proč, recimo, ko so videli nadaleč, da Sofijo je nekaj narobe, ne, v tem smislu. In se mi je zdelo pač iskreno spregovoriti torej za družbo, javnost in tudi za druge matere, da se ne bi počutile, kot da so one edine same. Ne. In potem sem to nekako razširila v sam portal 13 ravno zato, ker sem razdelila te neke segmente, ki so meni zanimivi, od posebnega starševstva do knjig, nekaj malega kuhanja in podobno. In je res zanimivo, da je iz tega portala potem nastalo pač veliko, bom rekla, nekih ponudb za delo, kar mi je všeč, da nekako jaz ohranjam to rdečo nit, torej otroci s posebnimi potrebami, zraven pa lahko opravljam delo, torej, ne vem, kot da bi rekel, vodenje, spisateljico, določene knjige in podobno. Se mi zdi, da je to ena taka priložnost, ne v klasičnem smislu, da lahko od bloga živiš, ampak da je portal mogoče vseeno tisto, kar delaš s strastjo in si zato tudi plačan, kar je pa prav. Pa bi lahko se to razvilo v kakšno poslovno idejo, da bi od tega tudi živel? Ja, se, ravno to se mi zdi, da meni je povšeč ravno dejstvo, da v bistvu še vedno pišem in pač delam to, kar mi je všeč, ampak na drugi strani sem za to plačana. Se mi pa zdi, da smo pač v javnosti toliko prisotni tudi skozi medijev, da nas potem določeni donatorji poznajo, spremljajo, da nam na tak način pomagajo, ker dejstvo je, jaz zelo nerada uporabljam recimo neke fotografije,
fotografije naših otrok, bom rekla zdaj mogoče malo preveč realistično, neestetske. Skratka, nikoli se ne želim, da se bi recimo družbi smilili. Vemo, da recimo druge organizacije imajo veliko pač teh fotografij otrok, ki jočejo in podobno. Nekako trkajo na samo vest, ne? Tudi če pogledamo UNICEF, ne? So to take fotografije ali pa takšne objave, video, da te stisne pri srcu in gotovo vsaj nekaj pripomoreš ali pa doniraš. Jaz izhajam iz tega, da ja, ti naši otroci so tukaj, mi smo izredno ponosni na nje. Dejstvo pa je, tisto, kar dobimo, razdelimo za terapije, ki pa niso klasično, recimo kot fizioterapija. Mislim, da moramo takemu otroku ponuditi otroštvo, torej terapijo, v kateri uživa. Naprimer, je to plavanje individualno posebej za tega otroka, ali so to neke ure pri defektologini, ki mu pomaga recimo skozi pisanje, branje in podobno. Ne? Skratka, ne odzeti takemu otroku otroštva. In če bi zdaj zaključila z vizijo, z željo, kaj bi še želeli, da zavod dela, da kam se razvije? Ja, jaz bi si res želela, da nekako tako, kot sem jaz Sofijo rodila pred 7 leti, da bi bilo to nekako avtomatizirano, torej ženska rodi otroka, ki ga ne pričakuje, ima ob sebi takoj strokovnjake, ki so tukaj v pomoč, na vse zadnje pa tudi mamo, ki je dala takšno izkušnjo skozi in mi resnično povezujemo celotne družine, torej tu so tudi partnerji, očetje, tu so tudi sorojenci in nekako, da bi to bilo ne kot en dodatek, ampak kot ena nuja in resnično takrat, ko ženska ali celotna družina to pričakuje.